Bradato obraz Andreja Trkova izgleda resen in zaskrbljen. A na hribu nad Kabulom se pod zeleno baretko vojaške policije le pokaže na smeh, sproščen le med brati po orožju. Ja, reč, da bi rad imel še neformalni del. V resnici je štabni sproščen le, ko ve, da si s koalicijskimi vojaki varujejo hrbet. S hrvaško vojaško policijo imajo naši skupaj šolo na obrobju mesta. Ja, te tečaji se najprej pripravljajo v pisarnah, kjer sodelujemo tudi s pripadniki drugih oboroženih sil, in sicer s Hrvati, Makedonci, Črnogorci, Albancom. Po pisarni pa s čisto zeleno beretko vojaške policije na teren. Tam učijo učitelji afganistanskih vojaških policistov. Simon Kosmač med vajo ustavljena in pregledovanja vozila vse prej kot strogo ocenjuje afganistanske kadete. Standardi so tu precej nižji kot doma. Že sami inštruktori pač večino posla opravijo sami, tako da mi jih samo mentoriramo in jih popravljamo. Vajo aretacije sicer izpeljejo, a koliko so si zapomnili, je druga stvar. S te vrste se vsaj 8 vojakov ne bo vrnilo z naslednjega izhoda. Mnogi tam s prstom na sprožilcu ameriške M4 igrajo dvojno igro. Dobivajo plačilo z obeh strani. Se zavedamo same nevarnosti, ampak napram samim tečajnikom ne postopamo tako ofenzivno, kot bi sicer lahko. Samo v drugi polovici lanskega leta so v Afganistanu potuhnjeni uporniki v uniformi lokalne vojske ubili nekaj 10 koalicijskih vojakov. Kljub temu na povestu misije ISAF nemški general Jakobsen tega ne vidi kot težavo. We have no indicators that there is systemic infiltration of the ANSF, that this is a tool of the insurgency to bring mistrust. It is individual cases, however. Whenever they appear, they are tragic. A z drugačno tragiko se spopadajo naši na tečajih. Več kot 8 od 10 se jih ne zna podpisati ali prebrati svojega afganistanskega imena. Ja, kar dosti zapomnejo, tako da se pa tudi učijo pisati in tudi že nekaj pišejo. In to je ena od redkih stvari, ki jih lahko tam spremenimo zavedno. Janez Šmit je inštruktor glavnega počasnika afganistanskega izobraževalnega vojaškega sistema. Šona Bašona z Ramo Brami sestavljata novo vojsko. 80% tahti talimoti se odomozi, da tamo među samoha karar dara, ki je pešraft hubi, da se odomozi urodi imeli Afganistana. Na katerega so lahko ponosni tudi naši vojaki. Vojna bo tu še trajala. Znanje pa bo Afganistancem ostalo. Three colors. Like, and what is this? Mountain? Mountains. How it's called? Triglav. Triglav. Yes. Triglav. High mountain in Oslovia. Exactly, the yeah? Highest. I respect. Čeprav doma ni velike podpore za misijo v Afganistanu, pa so si naši vojaki prislužili spoštovanje prebivalcev. Lahko bi ga dobili končno tudi doma.